Pozdravljeni v podkastu iz Centra Gol. Oddaja je namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. V oddaji bomo v center postavljali goste z področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da spoznate vse, kar nogomet ponuja. V primeru, da se vam oddaja všeč, vas vabimo, da nas šečkate in sledite na vseh pomembnih podcast platformah, kot so Spotify, Deezer, Google Cast, Apple Podcast, TuneIn ter na ostalih pretočnih vsebinah, ki jih še dodajamo. Najdete nas tudi na Facebooku in YouTubeu, kjer bomo veseli vaših všečkov in vas vabimo, da ste naši sledilci. S tem boste na tekočem z novimi oddajami in dogodki, ob tem pa nam boste pomagali, da bo oddaja še boljše v prihodnje. Vaši všečki in število sledilcev je za nas ključno. Hvala vsem, ki nas sledite in nas še boste. Evo, center današnje oddaje, Aleksander Radosavljević, lepo pozdravljen. Dobar dan. Midva se poznama že zdaj kar nekaj časa, tako da sem zelo vesel, da boš gostil v naši oddaji. Zelo na hiter sva rekla na začetku, da tiste, ki mogoče malo manj spremljajo ali pa nekaj časa si zdaj vsem iz vloge kot igralca z igrišče odsoten, kopačke si pospravil 2016, kakor sem jaz gledal na zadnje Olimpiji, ne? Drži tako? Ali ne veš? Ne, drži. Jaz mislim, da je bilo celo konec 2013 oziroma od 2014 naprej nisem več igral. Dobro, ma jaz ne potem nekaj spregledam, ampak ne nič hudega. V glavnem, tvoja pot generalno je vezana od mladinskih kategorija, glede predvsem na Triglav. Potem je bila to ta generacija verjetno Celja, ko sem jaz tudi počasi prihajal v mlajše kategorije kot trener, ko ste igrali z Robijem Korenom, z Gobcem in podobnimi, ne, per Marjanu Pušniku. 3 leta Celja, zelo blizu prvaka, pa vedno nekaj malega zgrešil, vam je zmanjkal. Potem je pa zelo hiter prišla tujina Rusija, kjer si vmes malo prihajal nazaj domov v Muro, pa nazaj, pa Grčija, pa Nizozemska in zaključil si kariero v Olimpiji. Tako kaže statistika, no? Upam, da nisem kaj zgrešil. No? Zelo na hiter, glede na to, da si igral dober nogomet, tako pri nas igral za Olimpijo, pa za Celje, ki je takrat res krojil vrh, tiste tri sezone, ko si bil ti v Celju, te naše prve lige. Koliko lahko ti si naredil takrat primerjavo slovenske lige pa ruske lige? Sicer ne vem, če lahko Grčjo damo zraven, ampak pa predvsem pa to nizozemsko ligo, kjer je razvoj nogometaša zelo pomen. Koliko si doživljal te lige med sabo, če nam na hiter poveš? Ja, sigurno, da je bil en velik preskok iz slovenske lige v rusko ligo. Tam je tudi dokaz potem, da sem se po enem letu in pol sem se vrnil nazaj v Muro na posojo. Enostavno, jaz zdaj, ko gledam za nazaj, nisem bil pripravljen še na igranje na tem levelu in sem rabil spet dobiti minute, ker praktično tam pol leta. V Rusiji precej večji tempo, ali kaj bi ti rekel, da je bilo bolj čvrsta igra? Jaz bi rekel, da nisem bil mogoče jaz kot igralec, nisem bil pripravljen na ta nivo. Dozorel. Tako, dozorel in sigurno sem rabil en čas in potem mi je ta posoja v Muri mi je nekako vrnila to samo zavest, ker sem tudi v 10 mesecih dal 8 golov in sem se vrnil nazaj s posoje v Rusijo, kjer sem res začutil, da sem boljši igralec in tudi v Rusiji se je spremenil trener, tako da je nekako sem začenjal z nule in sem se uspel dokazati. Poslednično tudi podaljšal pogodbo in je šlo samo na gor. Koliko bi ti pol primerjal predvsem te tuje lige za našimi? So vse 3 lige bile predvsem na višjem nivoju, organizacija, igra, tempo, način dela, ali smo mi bili v določenih stvarih vsem primerljivi v tizmu času? Pa posamezniki dela razliko, ne. Posamezniki, individualna kvaliteta dela razliko, ker enostavno te lige so bolj plačane in potem tudi boljše igralce privabijo in avtomatsko so ekipe močnejše. Zdaj pa, kako se one med sabo razlikujejo, lahko rečem, da je ruska liga v tistem času, ko sem jaz igral, da je bila dost bolj taka fajterska, fizična, ker tudi Rusi da je veliko poudarka na temu, sebe na pripravah so zelo težke priprave, medtem ko Nizozemci se radi igrajo nogomet. In oni skozi govorijo o tem, moramo igrati nogomet,
moramo igrati od noge do noge in oni stremijo k temu. Sigurno, da so tudi fizično dobro pripravljeni, ampak bi pa rekel, da zelo, zelo zanemarjajo taktiko, vsaj v tistem času, ko sem jaz igral in praktično ni bilo nekih taktičnih treningov, ampak je bilo to, zdaj, če pogledam za nazaj treninge, to je bilo večinoma neka dinamična tehnika na začetku, potem igra v prostoru in na koncu te skrajšane igre 4-4, 5-5 in to se je nekako vrtel. Ne? Tako da priprava na samega nasprotnika je bila praktično samo dan pred tekmo in to je bilo to, kar je bilo taktike. To je še Jokić, zanj, če rekel, ne, da priprave v Rusiji so najbolj divje, kar je možno. Dva treninga vsak dan, pa če se tekma igra v mes, ko da se ni igralo, pač trenira se normalno naprej, nobene regeneracije ni, samo gazi od prvega dneva priprav do drugega. Se pravi, je bilo to že prej zelo podobno, tudi ko si bil gor, ali kaj? Ja, to se je dogajalo zato, ker v Rusiji vemo, da je zelo mrzlo po zimi in praktično nisi v Rusiji, ampak si na pripravah. Turčija, Cipr, Nizozemska, karkoli, ampak to so ciklusi po 14 dni. Ne? 14 dni greš v Turčijo, delaš priprave, kjer je res dejansko peklenski ta ritem, se vrneš domov za 5 dni, a ne, jaz sem se vračal v Slovenijo 5 dni, potem spet 14 dni in tako nekako ponoviš 4 cikluse, 4krat po 14 dni. Te zadnje priprave smo nekako bili vedno na Nizozemsko, zato ker je, rečemo, primerljivo vreme, kar nas potem čaka v Rusiji v prvem kolu, kjer so igrišča malo slabša, so mokri tereni in nekako je to neka bila umestna stopnja, neka prilagoditev za prvenstvo. Zdaj, v tem obdobju si ti tudi pač naredil 40 ali pa odigral 40 nastopov za reprezentanco, zagotovo ne moremo pozabiti svetovnega prvenstva, ne? Je bilo to, lahko rečeš, da vrh kaj posebnega iz svetovnega prvenstva ti je tako res ostalo v spominu? Sigurno, da je to vrhunc karijere, ne, svetovno prvenstvo, ker jaz sem bil prvič poklican v A reprezentanco leta 2003. Ne, in v bistvu sem takrat odigral 3 tekme in potem me v bistvu ni bilo, lahko rečem, 5-6 let me sploh ni bilo zraven. Ne. Spet sem dobil pri selektorju, kje ko sem dobil priložnost. Takrat je tudi pol reprezentanca rasla in lahko sem srečen, zdaj tudi, ko pogledam, da sem bil del te generacije, ker zdaj vidimo že 12 let kasneje, da nismo se vrstili nobeno tekmovanje in sem lahko zelo zadovoljen, da mi je to uspelo. No, sej, koliko je to zahtevno, ne? Si po moje zelo težko predstavljamo. V eni od teh oddaj smo tudi omenili, pač jaz kot en od sodelavcev pri usposabljanju trenerjev, kjer smo se mi dva tudi srečala, ne? Smo bili ravno v tem obdobju, ko ste vi bili na svetovnem prvenstvu v Belgiji na neki izmenjavi mnen ali pa načina dela, pač UEFA precej dela na tem, da se delo različnih držav med sabo povezuje, ampak je bilo ravno to zanimivo, ne, da takrat Belgijci niso bili na tem svetovnem prvenstvu in mi smo takrat šli gledati tekmo z Hrvati, ki ravno tako niso bili na tem svetovnem prvenstvu in mi tako zelo ponosni smo hodili tam pač po Belgiji, ne. Ampak če pa pogledamo, dosti hiter, ne, so pa Belgijci postali zdaj pa že nekaj časa številka ena na FIFA-ni lestvici, ne, Hrvati držijo teh prvih 10 že tudi zelo en lep čas, medtem pa ne smemo pozabiti, da so Hrvati pač naredili eno res fenomenalno zgodbo, potem tudi na tem zadnjem prvenstvu, kjer so pač igrali tudi finale, ne. Tako da ta dinamika ali pa ustvarjanje nekih ekip nekaj traja. Tudi to, kar si ti prej omenil, ne, verjetno v tistem obdobju vi ste bili ene dve sezone več ali manj ena in ista ekipa, ki se ni kaj veliko rotirala pa spreminjala, ne, per kek. Ja, v bistvu, ko najdeš neko pravo kombinacijo igralcev, ne, pa le to treba držati. Ne. Zdaj, če pogledam to Islandijo, eno, ki je tudi dosegala dobre rezultate, oni so bili praktično 10 let. Ista ekipa, se ni tukaj menjalo, plus, minus, en igralec. Nas so pa dost hiter kar odpisali pol, ne, po tistem, se spomnim, zgubljeni tekmi v Mariboru, ko smo prišli že svetovnega prvenstva, pa je bil že naslednji cikl kvalifikacij,
smo zgubili Severno Irsko, kjer smo odlično tekmo igrali, kjer smo bili dominantni, ne vem, nešteto priložnosti bi lahko rekel, nismo zadeli. Ampak to so nekako novinari izkoristili in začeli pisati, da starejše igralce treba menjati, da rabimo neke nove, sveže sile. In mislim, da so nas prekmalo odpisali. V tem obdobju ravno je po moje ta debata zelo zanimiva, ko gledamo ali na eni strani Cristiana Ronalda ali pa Luko Modriča, ki jih odpisujejo že 5-6 let vsi, ne? A ona dva iz tekme v tekmo dokazujeta, da se je zelo veliko spremenil način treniranja in da tudi igralci zelo pametno vlagajo v to, da se njihova karijera pač podaljšuje. Sej, zdaj smo mogoče omenil dva, ki zelo izstopata, na, ampak vidimo, da je vse več teh igralcev, sej na koncu, če gledamo tudi štoperski par od Italijanov zdaj na zadnjem evropskem, ne, Chiellini pa Bonucci, bi marsikdo rekel, da ne moreta več, ker sta prestara, prepočasna, pa še kaj drugega, ne, ampak sta imela zagotovo fenomenalno prvenstvo in tudi izkušnje, ki sta jih nabirala skozi svojo kariero, ob tem, da se vidi, da sta oba bila odlično pripravljena tudi za prvenstvo, ne, da se še vedno da, moramo verjetno tudi v prihodnje razmišljati, kako tudi naše reprezentante ali pa naše igralce ne odpisati prehiter. Meniš, da je to zaradi tega, ker se pri nas tretira tudi tako, da je igralc samo potem v starejših letih, ne, več ali manj samo breme za blagajno, ker se ga ne more več prodajati in se išče, da bomo hitreje mladega sproducirali in ga prodali, ali je tu kak drug razlog? Mi smo majhna država, ne. Zdaj spet ni toliko velikih igralcev, da bi zdaj generacije kar tako menjala. Ne. In če neka generacija uspešna, potem je prav, da se održi in tudi te mlade igralce treba postopno dodajati. Ne. Zdaj pa, če ti na hitro daš stran nosilce glavne in potem na novo daš nekatere igralce, ki mogoče še niso pripravljeni na to, da bi bili nosilci, potem imaš lahko problema. To nekateri potem spoznajo, ampak je že prepozno, ker ekipa se že razbila in pač ne moreš neke stvari vrniti nazaj. Je pa res, da je pomembno tudi, da igralci se čutijo, kakor si omenil Bonucci, Chiellini, kljub temu, da sta mogoče malo počasnejša, kakor sta bila, ampak ona da se čuti, ona da čuti ekipo, ekipa verjame v njihove sposobnosti in so tudi vejo, da imajo vedno pokrit hrbet in so zato tudi ostali boljši. Tukaj res je zelo pomembna ta kemija v ekipi in to smo mi imeli in zato po mojem mnenju bi bilo to treba držati še naprej. Mi dva, ko smo se pogovarjali v oddaji, smo tako rekla, da bomo pač malo hitreje šla čez tvojo igralsko kariero, ker zdaj nastopaš v precej drugačni vlogi. Zdaj sem še enkrat preveril, res je, ti si 2014 si končal z igranjem. Zelo hitro si se odločil za delo trenerja, te je to že prej zanimalo, so te že trenerji pač prej tudi v teh zadnjih letih vključovali, kaj pri sodelovanju ali pa kot pomoč starejši igralci, mlajši igralci, kot mentoriranje ali pa ne vem, neke povratne informacije, kje bi lahko še kaj se izboljšalo ali si bil pač ves čas samo igralci. Mogoče sem to začutil proti koncu kariere na Nizozemskem, kjer sem igral dost vidno vlogo in tudi takrat sem imel dobre rezultate, sem bil en starejši igralci in tukaj sem začutil, da sem lahko opora igralcem na igrišču, opora trenerju na igrišču in tudi čutil sem, da svojim izkušnjem lahko pomagam ekipi. Drugač pa za trenerski posel sem se odločil dosti zgodaj, lahko rečem. Od nekdaj sem razmišljal o tem, da bom pokončan kariero, da bom trener, zato tudi nisem podaljšval svoje igralske kariere. Enostavno, ko ni bilo več prave ponudbe oziroma ko sem videl, da ni več pravi nivo za mene, sem se odločil, da neham in prej zaplavam v te trenerske vode, kakor pa da podaljšujem kariero samo zaradi kariere, ker vsem sem že takrat na začetku imel ambicije postati trener in se tudi vemo si, da zahteva kar nekaj časa, da vse te licence opraviš in da potem prideš na ta višji nivo trenerski. Se pravi, da mora kar nekaj časa miniti in prej začneš, prej tudi prideš do te najvišje licence.
Da priješ na te zmešane predavatele, ko te pa popravljajo tehniko udarca. Ne? To shate reči. lahko poveš, da sem je popravljal, ni problem. Lahko. Ja, sej. Na pa, celi licenci, ja. Lahko povema pač poslušalce, ne, da na celi licenci pač je v bistvu je to usposabljanje za trenerja DC, ne, kjer moramo pač predavatelji vzpostaviti režim, kako se poučuje. Ne, in normalno, tudi jaz sem šel mimo tebe, pa sem te popravljal, da iztegneš kolen, pa da napneš stopalo, ne, ampak se mi je to zelo hiter vrnalo po tem Celju, ko smo se skupaj videli, ne, pa kje si mene našel popravljati. Ja. Tako malo, za šalo. Ne. Ja. Ok, ste se vi takrat že v Olimpiji dogovorili, da te bojo suportirali, da ti bojo pomagali, ker v Olimpiji si tudi nastopil kot prvič kot trener, ne? Ne. Tam si pa tudi zaključoval kariero svojo igralsko, ne? Ne, jaz sem zaključil kariero in potem, takrat je bil športni direktor Sašo Udovič, nismo se dogovorili za nadaljevanje, ampak ni šla beseda o tem, da bi jaz ostal kot trener. Enostavno sem bil potem pol leta sem bil doma, naredil sem, da ne spomnim se točno, kjero licenco C, ali sem že se vpisal na A, ne spomnim se točno. Mislim, da sem že A delal, ja. In potem po pol leta je postal trener Darko Karapetrovič in me je povabil za sodelovanje, tako da sem postal njegov pomočnik. Pa je šla pa pot zelo hiter naprej, ne? Iz tega si prišel v Celje, si prevzel mladince. Ja, jaz sem bil v Olimpiji eno leto, ne? Z Darko tam so bila eno leto skupaj, s tem, da sem proti koncu so zaradi slabših rezultatov so njega odpustili, oziroma zadnji dve tekmi sem jaz kot pomočnik sem potem te dve zadnje dve tekmi vodil, ne? Člane, ne? No, potem si pa prišel k nam v Celje, ne, kjer smo se midva srečala. Tako, potem po Olimpiji v bistvu sem jaz še pogodba, ampak je prišel Mandarič in je bila spet tista zgodba, da v bistvu sem jaz še pogodba, ampak me niso videli v tem projektu in sem bil spet do zime, sem bil doma in nakar sem prišel potem v Celje, na povabilo Sebastijana Gobca sem prišel v Celje, kjer sem prevzel mladince Celja. In potem po zelo hiter tudi šel kot pomočnik k članom. Tako, kot pomočnik sem še članom. In od tam naprej, v bistvu, je bila tvoja pot, pač v zdaj, to, kar zdaj počneš. Ne, od člana Celja sem še potem, sem bil na povabilo Andreja Razdrha, sem postal trener mladincev v Olimpiji. Aha, sem se nekako spet vrnil v Olimpijo, sem bil eno leto tam in po enem letu sem potem postal selektor. Ta podatek mi je potem manjko. Ok. Ja. Se pravi, ti si zdaj selektor si že tretjo sezono, če jaz prav spremljam. Tako je. In zdaj idealen čas za oddajo, ne, zato tega, ker ste polni dobrih vtisov pa rezultatov po prvem delu kvalifikacij za evropsko prvenstvo, da povemo, 13 golov danih, nič prejetih, 3 zmage. Kak je izgledal občutek? Glede na to, da smo midva govorila, sicer slučajno, smo se ravno ponovno pokrili, ko smo imeli mi usposabljanje, vi pa pripravili v Mariboru. Tako, ne bom rekel, da niste bili prepričani ali pa samo zavesti, ampak dosti spoštljivo ste šli na tekmovanje do vseh teh nasprotnikov. Moram reči, da me je zelo presenetil rezultat, jaz reprezentance ne poznam dobro, ampak zelo presenetil, pa zelo vesel sem, da ste na koncu premagali v tretji tekmi Avstrijce 4-0. Kako ti si gledal, zdaj, te rečemo, te kvalifikacije, pa imamo mogoče potem idva malo predstavila sploh, kako izgledajo kvalifikacije za mlajše reprezentance? No? Ja, v bistvu to niso samo kvalifikacije, to je delo 2 let nazaj. Ne. Jaz sem prevzel te fante, ko sem bil še v 15. V bistvu sem jaz skupaj z inštruktorsko službo, ki je bila na nogometni zvezi, smo izbrali fante, to je bil prvi izbor 2 let nazaj. In potem skozi treninge, pripravljalne tekme, smo prišli do teh kvalifikacij. Ne. In kaj je najbolj pomembno, da si v kvalifikacijah pravi, da iztržaš dober rezultat, ker če odigraš dober, ta prvi krog kvalifikacij pomeni, da imaš še dodatne zagotovljene 3 dobre tekme, da imaš še dodatne prijateljske tekme za to isto ekipo, ker ta ekipa, če izpade v prvem krogu, potem enostavno čakajo spet povabilo naslednjega selektora
od U18. Tako da je zelo pomembno za fante, da, da smo čim dlje skupaj, se pravi, da smo naredili dober rezultat in, in to nam je zdaj uspelo v prvem krogu in zdaj, ko smo se vrstili v elite round. Dajmo zdaj predstaviti, kaj to pomeni, se pravi, prvi del kvalifikacije, elite round in potem je šele evropsko prvenstvo. Na kakšen način te kvalifikacije izgledajo? Se pravi, zdaj ste bili skupine po štiri za evropsko Tako. Prvenstvo. Tako, bili smo skupine po štiri, mi imamo tudi U17, U19 zelo dober koeficient, tako da štartamo iz drugega bobna, ne, kar je spet zelo, zelo pomembno. In prve dve ekipi gresta naprej v elite round, kjer so spet skupine razdeljene po štiri ekipe in prve dve ekipe gresta na evropsko prvenstvo. Pri U19 gre samo prva, pri U17 gresta pa dve. Oziroma vse prve, pa sedem drugih, ker domačin je Izrael, oni avtomatsko so že se že vrstili. 17 bo zdaj 16 ekip, ne bo več 8? 17 je bila skozi 16 ekip. Aha, tako je, ok. Ja, ja. Ker 19 je pa vedno 8 ekip, tako da je 19 dost je. Ker potem v 21 ima pa že normalno, se pravi, kvalifikacijsko skupino, tako kot ima A. Se pravi, ima 6-7 ekip in s katerimi potem tudi tekmuje. Tako. Nekaj sem pozabil te prej vprašati. Ko si ti štartal kot trener, ne? Kak je bil ta prvi feeling, se spomneš, glede na to, ni to toliko davč nazaj, ne? Kaj si ti iz vloge igralca šel v vlogo trenerja, se pravi, se je odločil, da boš trener in stopiš na igrišče, a je bilo to to, kar si ti predstavljal, a je bilo to potem čist nekaj drugega? Ja, ko si igralec, se ti zdi to vse tako enostavno. No. Niso te ene jasne stvari, da trener nekih stvari ne prepozna oziroma zakaj ne treniramo nekaj drugega, kar treniramo in tako naprej, ampak zdaj, kaj gledam iz tega drugega vidika, ne, ti kot igralec ocenjuješ enega trenerja. Ne. Trener pa mora 22 igralcev ocenjati. Ne. Tako da je to velika razlika in tukaj sem jaz videl, da je to čist nekaj drugega. Normalno, kot pomočnik je vse skupaj lažje. Jaz sem začel kot pomočnik pri Olimpiji in je lažje, zato ker nisi ti ta, ki sprejema te glavne odločitve, ti si kot support, ti tukaj veliko pomagaš, ampak nisi pa ti ta, ki reče na koncu, to bo tako in tako. Ne. Potem, ko se enkrat glavni trener, je pa zelo velik zadev od priprave treningov do pogovarjanja z igralci, do pogovarjanja z vodstvom kluba in tako naprej, tako da je tukaj en kup stvari in sigurno, da ko prideš iz kopačk za trenerja, da ne moreš biti čisto pripravljen. In ne rečejo za ston, da izkušeni trenerji se iščejo v teh velikih klubih, zato ker so dal marsikaj skozi in točno vejo v določeni situaciji, kaj narediti. Tako da jaz sem se tudi odločil za eno tako pot, kjer sem hotel postopoma graditi kariero. Normalno tudi mene prišlo na misel, da bi takoj člane vzel, da bi takoj prvo ekipo iskal, da imam jaz dovolj znanja, ampak potem, ko začneš delaš, vidiš, da je bolj, da nekako postopoma začneš, da tudi pol, ko pride prava priložnost pri članih, da jo res izkoristiš, ne pa, da samo probaš, da vidiš, kako je, pa da dobiš odpoved. Tako da je zelo pomembno, da prideš pripravljen si sigurno skozi ta proces, še lažje skozi te mlajše selekcije, kjer lahko delaš tudi napake, se učiš in jaz mislim, da to je ena prava pot za vsakega trenerja, da gre postopoma in da nekako postopoma raste. Kje si pa videl, da imaš največ težav, recimo zdaj, ko si začel načrt ali pa ko si mogel načrt narediti za te pol sezone, za sezono, kje si ugotovil, da imaš največ težav? Ja, v bistvu trening ni težko sestaviti, zdaj pa bolj ciljno. Ne? Jaz sem bil tudi na začetku bolj na splošno, te treningi sem nekako delal bolj splošno. Nisem toliko ciljno, zdaj, ko pogledam za nazaj, sicer so bili treningi mogoče zanimivi igralci, ampak spet bi lahko bolj delal take stvari, ki jih dejansko res rabeš vsako tekmi. Tukaj rečemo, kar se tiče treninga, vidiš, da po nekem času, da ko pogledaš za nazaj te video, ko gledam, kaj sem delal, da ni bilo mogoče najbolj. Potem komunikacija z igralci, prvič se je dogajalo, da
da stojiš pred množico igralcev, ki moraš nekaj povedati, ki moraš to povedati samozavestno, tako da to so vse neke nove stvari, ki se jih učiš zato pravim, da je lažje začeti z mladimi, ker lahko tudi narediš kakšno napako. Je pa, po moje si imel pa eno zelo zanimivo situacijo, ki je bila verjetno dobra zate, no? Da si bil pomočnik, pa sam trener, pa si pol ponovno šel na mal na pomočnika, ne? In ponovno sam trener. Da zato mal kot pomočnik vedno pač občutiš to, mal bolj sproščeno zadevo. Ne? Nisi obremenjen toliko ti z direktno sestavo treninga, rezultatom, ampak ti podajaš več ali manj mnenja, kaj bi lahko. Ne? To smo tudi že ne parkrat govorili. Kot trener pa vedno na koncu more podati odločitev. Ne? Tudi Zoran Zeljković je prejšnjič rekel, ne, me je enkrat Dule vprašal, ne, kak bi jaz naredil, pa je rekel, jaz bi vse en drugač naredil. Sam, če pa poštudiram, da sem pa glavni trener, bi pa verjetno isto naredil kot ti. Ne? In je ta odgovornost biti glavni trener pa pomočnik precej različna. Ne? Je pa potem tudi zadeva, po moje se ti malce spremenila, ko si prišel gor v člane, ne, kjer so pa že bile precej bolj deljene vloge. Vsem pri mladincih si skrbel vse za kondicijsko pripravo, za več ali manj one man band. Ne. Zdaj pa imaš vse ljudi, ki so specializirani in vidiš neko širino tega nogometa tudi. Ne. Se strinjama glede tega. Saj jaz sem vedno to zadevo približno tako doživljal. No. Jaz rečem, da je to čisto nekaj drugega. Biti pomočnik pa biti glavni trener. Čisto drugo, ker meni tudi ideje lažje pridejo, ko sem glavni trener, kot pa ko sem pomočnik. Zdaj, ni to, da ti nočeš dati celega sebe, da delaš 100%, ampak ko si trener, ko veš, da je veliko odvisno od tebe, potem tudi nekak živiš to, veš, da moraš sprejemati odločitve in tukaj moraš biti res samozavesten pri tem, da ko se nekaj odločiš, da to držiš, pa mogoče tudi, če je narobe, ampak veš, da si to ti sam določil, kaj se bo zgodil in tudi ti boš potem normalno čutil posledice, ampak to je ta spet rast, to je ta razvoj, ki ga moraš dati skozi in če si skozi pomočnik, ti tega ne občutiš, ne, in tudi ne moreš tako rasti, kot pa če imaš ekipo. Ja, moraš biti pod nekim stresom pa pritiskom. Zdaj mi reči, kaj ti je pol na konc najtežje, ti je bilo verjetno komuniciranje starši pa z vodstvom kluba. Ne, s tem jaz nisem imel problemo, tudi nekak, mogoče sem jaz tudi tak tip že na delač tako pokažem, da mogoče ni trenutek, da se pogovarjamo, ali pa tudi zelo na hitro, ker fanti so dovolj stari in ne vidim smisla, da bi zdaj preveč se starši pogovarjal, tudi v reprezentanci. Vidim, da fantom je včasih težko me poklicati, če kakšna stvar starši pokliče, ampak jaz vedno potem povem, da je pomembno, da me oni pokličejo, ne glede na to, koliko jim je težko, da tudi tukaj oni pokažejo neko odgovornost. In na ta način tudi oni kot osebnosti bojo tudi rasti. Povej mi, koliko ti je zdaj različno to delo selektorja pa delo trenerja v klubu? Kak si se spoprijel s temi stvarmi? Ker vseeno, ne, da biti vsak dan imeti možnost vplivanja na igralca. Ali, ne vem, v letošnjem letu, glede na to, da zdaj snemamo oddajo konec oktobra, ne, koliko dni ste vi imeli do zdaj skupnih za reprezentanti? Pri meni je bilo pozitivno to, da sem bil pomočnik že 2 leti, prej sem postal selektor. Tako da, jaz sem prišel potem že na področje, ki je meni znano. Ne. Jaz sem bil pomočnik najprej Duletu Kosiću, potem sem bil pomočnik Igorju Bernadeću, od katerih sem ogromno stvari se naučil. Tako da mi je tudi ta prehod na selektorsko pozicijo bil zelo lahak, oziroma nisem to, nekak logičen mi je bil, no, tako bom rekel. Zdaj pa, kar se tiče dela med klubom pa reprezentanco, normalno, da je velika razlika. Zdaj, če pogledamo, v klubu je vsakodnevno delo, se pravi, da lahko igralce razvijaš, imaš več časa, nekako lahko to delaš postopoma. Mora biti pa tudi treningi, mora biti v klubu bolj zanimivi, zato ker je vsak dan, a ne, in tudi igralce moraš narediti, da je
da pritegneš njihovo pozornost, da nekako te vaje nadgradiš in da ne pride do neke zasičenosti. Ne? Je pa včasih možen, mogoče v klubu vprašljiva ta konkurenca znotraj kluba, kjer pa te boljši igralci enostavno jim je prelahko na treningu in ne napredujejo tako, kot bi lahko. A ne? Na drugi strani v reprezentanci so zbrani najboljši igralci, se pravi, da je konkurenca znotraj treninga, da se igralci skozi to tudi sami rastejo, da je vedno maksimum, tam enostavno ve, ko prije za reprezentanco, da mora dati maksimum in na ta način zelo hitro pridemo do nekih rezultatov, kjer so fanti res zauzeti, izpolnjujejo te zahteve, ki mi od njih iščemo in zato je po eni strani je lažje delati trening v reprezentanci, po drugi strani pa malo akcij, v bistvu imaš par dni za pripravo za nasprotnika, imaš tekmo. In tako, da moš res... koliko akcij ste vi letos imeli? Koliko dni ste bili skupaj? Jo, zdaj po dnevih težko rečem, ampak... Približno, ne vem, lahko rečemo 30, 40. Rečemo, da smo imeli 6, 7 prijateljskih tekem, pa imeli smo tudi priprave, tako da ne vem, zdaj ne bom, moral bi pogledati na točno, koliko je dni. Jaz se spomnim, ker jaz sem bil pač 5 let isto prvo, kot, pač jaz sem bil samo kot pomočnik noter reprezentancah, a na... In smo imeli tako, da nam je uspelo, da tiste reprezentance, ki so imeli kvalifikacijsko obdobje, tako kot je 17-19, ne, da smo nabrali tam do od 40 do 50 dni. Ne, smo gledali, zato sprašujem. Ne. Zdaj, da si pač nekdo predstavlja, to pomeni, da nam uspe, ne vem, vsake 3 tedne dobiti igralce za 3-4 dni, se ponovadi odigra, prvi dan se kaj naredi, en trening, dva, potem se igra ena tekma, pa dan pauza, pa potem še ena tekma in grejo igralci domov. Ne. Še vedno približno tako funkcionira prva zadeva. Ne. Ja, če je turnir, se potem zberemo malo prej, pa smo 3 dni skupaj pred prvo tekmo, naprimer. Ne. Če ste pa 2 prijateljski tekmi, naprimer, dosti igramo s Hrvati, smo igrali pa s Poljaki, smo igrali, se pa dobimo, če je tekma v torek pa četrtek, se dobimo v nedeljo. Ne. Tako da v bistvu imamo 2 ali pa 3 treninge za pripravo ekipe in ponavadi tudi, kaj se meni dogajalo, da smo slabši na prvih tekmah, ne, ker vsem nismo še prišli v pravi ritem, niso fantje še nekako se začutili, rabijo čas in potem ta druga tekma je vedno boljša, zato ker pogledamo skupaj, naredimo video analizo, na terenu naredimo stvari, oziroma jih popravimo to, kar ni bilo dobro, nadgradimo to, kar je bilo dobro v tistem enem treningu, oziroma povemo in na drugi tekmi je bilo, kar se moje ekipe tiče, je bilo vedno boljše. In tako da tukaj se vidi res, da je zelo pomembno, da imamo več akcij, da smo več skupaj, da se fantje začutijo in pa normalno tukaj jaz tudi vedno iščem nove igralce oziroma vidim, kjer je najboljša kombinacija igralcev, tako da je to spet proces in pravim, mi smo do teh kvalifikacij bili 2 leti skupaj in zdaj, če pogledam za nazaj, od U15 je mogoče 7 fantov, ki smo jih na začetku zbrali, pa šlo do U17. Pravi, da ostali niso bili voženi zbor. To je še vedno ta faza rasti, ko pa razvoja, ki se zelo, zelo spreminja igralcev. Ja, tukaj moramo biti igralec. Mi pozorni, oziroma mi se ne moramo privoščiti, da bomo igralca, ki mogoče fizično ne more na tem visokem nivoju, pa tudi če je tehnično tako dober, si ne moramo privoščiti trenutno ga poklicati, ker enostavno nasprotnik je tako fizično močan kot tehnično zelo dober. Ne? In vseeno moramo gledati tudi na rezultat, ker rezultat je zelo pomemben za samozavest fantov. Ne? In tudi jaz verjamem, da po teh 3 zmajo v kvalifikacijah, da bojo tudi te naši igralci boljši, ker so videli, da lahko na tem visokem nivoju dosegajo dobre rezultate in mislim, da je to dobro za vse, tako za klube kot za reprezentanco. Če, koliko pa ti sodeluješ s klubi, glede na to, da vemo zdaj, ti akcije imate, ne vem, enkrat do 2-krat na mesec po nekaj dni, ne, ostali čas pa tudi zdaj preden si sma začela snemati oddajo, ne, si ravno prišel z neke tekme, ne, kjer si gledal kadete pa mladince.
Kako pa imate to narejeno zdaj sistemsko, komunikacija, trenerji, klubi, način dela v klubih, preverjanje, ne vem, svetovanje po ne vem, takem le turnirju, kjer igralec pride po kvalifikacijah, tri tekme odigral v 6-7 dneh, energetsko prazen, čustveno prazen, kako komunicirate pa funkcionirate s temi igralci potem v svetovanju s klubi? Ja, kar se tiče sodelovanja s klubi, jaz sem bil tudi v vseh klubih. Jaz sem si želel, da pridem vsakemu klubu tudi na trening, a ne, da jih tudi vidim v tem domačem okolju, kjer vsak dan trenirajo, tako da sem bil v vseh klubih. Si se jim prej pokazal ali si se jim skril, da si jih lahko malo pošmekal, kako delujejo, ko ne vejo, da si ti tam. Sem povedal, da prijem tudi, da trenerji vejo in sem enostavno ob strani sem bil, sem opazoval trening. Drugače smo pa tudi, na vezi, se pravi s trenerji, se slišimo glede igralcev. Jaz prašam tudi za mnenje, tudi če je kdo poškodovan, karkoli mi oni sporočajo. Tako da je ta komunikacija normalno pa lahko je pa skozi več te komunikacije, lahko je več obojestransko. Zdaj, oni v bistvu, da bi zdaj mi, ne vem, predloge dajali, ta je dober, ta ni, če jaz pokličem, prašam za nekaj igralca, mi oni povejo svoje mnenje, ampak na koncu spet jaz ta, ki odgovarjam za rezultat, jaz sem ta, ki in moj stav, mi smo odgovorni za to in tudi mi nekako to, kar smo občutili na teh tekmah, teh mednarodnih, za ta nivo nekako tudi take igralce zbiramo, ki bojo lahko te zahteve tudi izpolnjevali. Dobro, vi imate možnost, ne vem, imeti tudi video analitika, verjetno v takih obdobjih, pa potem še kaj drugega zrav, ne? To se spomnim tudi, ko smo Petroviča imeli tule Tomaža, je rekel, da so pred eno tekmo so se malo šalili, pa so rekli, če grejo Nemce vprašati, kaj bi oni igrali z slovensko reprezentanco, ki so bili tam trije video analitiki, so rekli, oni verjetno več vejo o nas, ko mi sami, ne? Koliko imamo nekega potencijala ali pa kje imamo deficita. Ampak vse en, imate vi pol več glede večine klubov v Sloveniji upogleda v igralca, v neke zmožnosti, koliko vi tu sodelujete pa svetujete, mogoče tudi, ne vem, trenerjem, da bi bilo dober, ne vem, da igralec ima deficit, ne vem, v pregledu igre ali v obračanju glave ali, ne vem, sprejemo v nek prostor ali, ne vem, pač neke te tehnično-taktične zahteve, ki bi bile dobre, verjetno, tako za njih, za igralca v klubu, kot potem normalno posledično tudi zate, ko ga imaš v reprezentanci. V bistvu je pomembno kaj, da trenerji tudi vidijo svoje igralce na teh mednarodnih tekmah. Ne? Dobro bi bilo, da bi prišli na čim več naših tekem, da bi videli, ker dejansko ta višji nivo tudi razkrije slabosti teh igralcev iz kluba oziroma pokaže, v čem so oni dobri. Tukaj res vidim, da slovenska liga ne razkrije vseh slabosti, ker vsen nasprotnik ni toliko močen. Pa lahko ti, zdaj, glede na to, da si zelo vpet v mladinski nogomet, kako je tvoje mnenje, kakšen je ta naš U17, U19 nogomet v slovenski ligi? Ja, vemo, da bi lahko bilo vedno boljše, ne? To je normalno. Ok, zdaj to se jaz strinjam, ampak recimo, da dam tako malo namik iz moje strani mogoče, ne? Ne rabi se strinjati, absolutno. Meni se je zdel, da tekaško nismo nikoli toliko bili slabi, ne? Da smo imeli pa vedno neke težave ali, kar se tiče tehnike, sploh te tehnike v neke visoke hitrosti, da sam tempo ali pa neko, da včasih že kar divjanje sploh teh U17 pa ni, se pravi, sam količina teka, nekih šprintov, pa tega pa ni na toliko slabem nivoju. Ja, jaz kar opažam v primerjavi z drugimi, da tehnično znanje, da mogoče zaostajamo. Tehnično znanje, predvsem to, kar si rekel, v hitrosti, se pravi tehnika v hitrosti. Zdaj, tehnika na mestu, kar se mene tiče, ni toliko pomembna, koliko je pomembna, kako ti lahko uspeš žogo kontrolirati pod pritiskom, ko je nasprotnik, ko je vse v hitrosti in to je tista prava tehnika, ne.
Kar se pa tiče dinamike, bi si pa tudi želel, da je večja dinamika. Pa tudi, če pride do več napak, da se čim več igra proti golu, da se vrši visok pritisk, ker na ta način tudi igralci bodo tudi fizično sigurno napredovali. Moje zahteve tudi v reprezentanci so take, da res želim dinamičen nogomet, hočem, da smo vedno usmerjeni proti golu in pa želim se vedno tudi v defenzivi, da probamo nasprotnika ustaviti čim više gor, da se ne spuščamo preveč nazaj in za tak nogomet res igralci morajo biti pripravljeni. Zdaj, tako, to, v vseh teh debatah, ne, ki jih se pogovarjamo glede tega našega mladinskega nogometa in potem tudi posledično normalno od A reprezentance, a ti meniš, da bi mi morali imeti nek model igre, ki bi bil strani NZS-ja posredovan navzdol, zato da bi mogoče tudi te osnovne informacije, ki jih vi podajate v reprezentanci, da bi jih igralci v klubu že lažje sprejemali. Zdaj, ne govorim o tem, da bi morali vse ekipe igrati ravno to, kar igra reprezentanca, ampak neke principe, pa da bi vseeno bili podobni. Zdaj, ko sem govoril prej o tej belgijski reprezentanci, so nam predstavljali, da od U15 do člana vse belgijske reprezentance so igrale v nekem identičnem principu, sicer takrat tudi v razporeditvah po igrišču, ampak da tisto, kar se igra, da se dela tako dolgo, da pride v nek tak velik avtomatizem, da je potem igralcu lažje na igrišču. Kaj ti meniš o takšnih rešitvah? Ker mi v trenutnem situaciji mi ne moremo govoriti, da imamo v Sloveniji nek model igre, ne? Ja, važni so principi igre, ne. Principi v igri so pomembni in sistem ne igra, no. Sistem ni pomemben tukaj, ampak so pomembni principi v igri. Zdaj pa povezava s klubi. Normalno, da je vedno lahko boljša ta komunikacija, da je boljša lahko povezava. Ker v nekem obdobju, pri vas v reprezentancih je v nekem obdobju, vsaj tudi kar sem se z ostalimi pogovarjal, ne, je Miklavič zelo postavo, kako bi ne reprezentance mlajše igrale naše slovenske, ne. In se to sva tudi z Kosičem govorila, ne, da je tudi njemu je pač sicer v njegovem osebnem razvoju to zelo veliko pomagalo, ampak da je tudi ta rezultatski ali pa principi so se pokazali ali pa sama dinamika se je spremenila znotraj igre in tako naprej. Da bi se, zato sprašujem, koliko ti gledaš na to, da bi ti igral že določene te stvari izvajal znotraj kluba, ne? Normalno, v klubu ga bojo še vedno morali pač pripraviti, da bo dovolj hiter, dovolj močen, da bo sposoben dovolj teka, ampak neke principe, da ne bo, ne vem, toliko dolgih žog igral ali pa da ne bo igral toliko na stran, ker želiš ti, da se igra bolj direktno nogomet. Kako pa Ja, na te. razumem, jaz razumem, ampak vem pa tudi, da so trenerji pod pritiskom rezultata, ne. Tukaj jaz vidim največji problem in če ti moraš razmišljati pri U15 oziroma upravičiti svoje delo samo z rezultatom, ne, potem imaš lahko problem. Tukaj enostavno ljudje, ki vodijo klube, oni tukaj dajo pod velik pritisk trenerje in hočeš, nočeš, izberejo igro tako, ki jim prinese rezultat. In ni rečeno, da bo to dobro za razvoj igralca, ampak v tem trenutku je trener obdržal službo, lahko tako rečemo. Tako da tukaj meni nekako mi predstavlja to največji problem, to, da se preveč igra v Sloveniji na rezultat. Normalno, da moraš igrati na zmago, to jaz vse razumem, ampak spet neki principi v igri morajo biti, mora se videti nek razvoj. Če vzameš ti kot trener eno ekipo in po pol leta ali pa enem letu moraš videti, da je ekipa napredovala in edino na tak način se posameznik lahko razvija. Ne. Zdaj pa klubi se sami odločijo za stil igre, na kakšen način bo igral. Mi pa v reprezentanci, mi pa enostavno smo tudi prisiljeni igrati na ta način, da smo lahko uspešni. Zdaj, nasprotniki so dobri, nasprotniki so hitri, nasprotniki so tehnično dobri, se pravi,
način nam ustreza, da bomo mi rezultatsko uspešni. Ne? Ker tudi, kot sem prej rekel, reprezentanca more imeti dober rezultat, ker edino na ta način igralci tudi sami rastejo, kot sem rekel, s to samozavestjo svojo in mi smo zdaj, če pogledam te kvalifikacije, na kakšen način smo mi uspeli narediti rezultat, na tak način, da smo bili organizirani v obrambi, da smo imeli hitre prehode, da smo imeli igralce, ki lahko veliko tečejo in na ta način smo mi lahko uspešni. Kje ti danes vidiš pri mladih igralcih največ težav? Se pravi, s katerimi težavami se ti največ srečuješ tudi potem posledično v reprezentanci? Omenil sem že tehnično znanje in pa predvidevanje v igri. Predvidevanje v igri, kjer dejansko jaz me tekmo, tudi sam se zavedam, da veliko govorim, me tekmo, ampak enostavno so to mladi igralci, ki še ne prepoznajo situacije. Ne? In jaz nekako že predvidam, kaj se bo zgodilo in jih že usmerjam in tukaj pogrešam mogoče več tega predvidevanja, da preden igralec dobi žogo, da že ve, kaj bo z njo naredil, ko nekdo udari, da že prej štarta in tako naprej. Tukaj jaz vidim mogoče deficit. Zakaj pa do tega prišlo? Zatega, ker mislim, da ta ulica, mali nogomet, ti da ogromno. Jaz ne vidim več zelo malo otrok, igra mali nogomet, ki ti da pa res tako tehnično znanje, kot taktično, kot pa in pa to predvidevanje, kot sem rekel. Jaz mislim, da je osnova mali nogomet za predvidevanje v igri. To sem že jaz rekel, da zdaj v bistvu jih ves čas samo treniramo, zelo malkrat jim pa damo v neko prosto igro, ali pa da bi lahko samo igrali na treningu. Ne? Ampak na koncu se Včasih, ko pogledam kakšen trening mlajših selekcij, ne vem, v kakšnem klubu, tudi niže ligašnih, vrkol, si rečem tako, mogoče bi treneri manj škode naredili, če bi pustili samo igralce, da igrajo ne vem, na male gole, 4-4, 5-5, kakor pa da dajo vaje, pa je veliko pauze vmes, pa je veliko nekega govora, pa je praktično uri pa pol je neto treninga zelo malo. Ne? In, mislim, da bi moral razmišljati tudi o tem, da bi mogel dati več proste igre, ker skozi to prosto igro tudi oni razvijajo, domišljijo in na ta način smo tudi mi sami prišli do tega, da smo predvidevali v igri, na kakšen način se bo igra odbijala in to je ključ. Jaz tudi sam nisem bil neki posebno hiter igralec, ampak sem moral razmišljati, predvidevati in na podlagi tega sem potem lahko tudi kariero naredil. Ja, ravno to sem hotel, pač sam še dodam zraven, da bi mogoče ne bilo slabo, če bi imeli kar igralni dan verjetno na treningih, ne? Da bi samo igralce se razdelili in da se jim pusti tudi mogoče v določenem delu, da sami se dogovarjajo, kdo bo s kom, kako bojo razporejeni, ampak to govorimo predvsem pri mlajših. Ne? Vem, da sem kot vodja šole ne, imel kar nekaj težav, da sem razložil trenerjem, da si želim, da vsaj eno tretjino treninga igralci igrajo. Sicer, da je že igra tudi to, kar smo imeli, pač kar imamo tudi na usposabljanih, ali pa tudi, kar smo, da se že s tabo se pogovarjali, ne, da že v uvodnem delu, da se znajo igrati, da znajo, ker igra je ravno tist, ne, da te, jaz sem sposoben preigrati. Ne, to je osnovni princip nogometa, ali v eni, ali v drugi fazi igre, zvrej, ali da ti bom ulovil, ali pa da ti bom pobegnil. Ne. Tudi jaz zelo veliko rad podarjam to, da čim več igre in znotraj igre potem išči situacije za to, da boš poudaril, kaj je dobro in kaj je slabo. Ne. Vem, da zdaj, ko sem kdaj bil mentor, tudi kakmo mlajšemu, sem imel ravno to težavo, da smo se pogovarjali, da ne rabi v prvi minuti skočiti pa že korigirati. Ne. Da ne počaka v šesto, pa sedmo ali pa deseto minuto, ker se bo zagotovo situacija zgodila. In da takrat, ko bo je dober naredil, ne jih prekine, pa reče, evo, tole je bilo dober. Zakaj je bilo dober? In jih iz dobrih situacij pač učiš. Tako da pač samo, se pravim, malo... Ja, zame osebno je tudi, si ne morem verjeti včasih, da
ne igrajo po koncu, proti koncu treninga, da zame je normalno, da vsak trening nekako zaključiš z igro. Zdaj, ali bo to na pol igrišča, ali bo na celo, ali bo na skrajšano. Dogaja se tudi, da nekateri sploh ne dajo igre na koncu. Ne. Preveč je teh nekih igralnih oblik, same igre pa na koncu ni. Ne. In zdaj tudi govorimo za te najmlajše, kakor sem rekel že prej, da ni ulice, sprav gremo zdaj to ulico prenesti v kluba. Ne. Gremo in da to, da bomo potem dobili tudi te igralce, ki so nekako rečemo, včasih prej smo rekli uličarja, ne. Zdaj teh nekako manjka in mogoče bi jih na ta način dobili več. Zato je mogoče tep na Nizozemskem bilo ok, ne? Ja, na Nizozemskem je bilo meni ok prvo leto. Zakaj je bilo prvo leto ok? Zato, ker sem imel trenerja, ki mi je dal proste roke. Ne? In v bistvu sem jaz igral tako, kot sem jaz čutil. Jaz sem igral zadnjega veznega, sem se postavljal tam, kjer bo treba. Potem je ta trener šel v boljše klube, prišel drugi. In tam sem imel pa težave. Zakaj? Zato, ker mi je on določil, ti imaš sprednjega veznega, teči za svojim, če gre on na drugo stran, greš za njim. Sem rekel, pa ni potrebe, da grem za njim, če bolje pomembno, da sem tukaj pred dvema štoparima, da tukaj pokrivam ta prostor, ker je bolj nevarno za gol. Ne. Mene zanima, da greš za desetko, teči z njim in takrat, ker me je dal zadožitve ena na ena, jaz sem bil zelo slab v tem. No. Tako da tudi pol pri tem trenerju nisem preveč igral in sem bil primoran potem zamenjati klub, da sem šel v Velno, ne, potem v drugi klub. A te lahko tu vprašam, ko smo zdaj pri Nizozemskih, a lahko rečeš po organizaciji, sploh verjetno v Den Haagu je organizacija kluba bila na zelo visokem nivoju, je bilo, ali so bili ruski klubi boljše organizirali? Ja, bi rekel, da je bilo srednje organizirano. Ne bom rekel, da je bilo top, ampak je bilo ok. Ja. Je pa vseeno verjetno precej više, kot so pa slovenski klubi celotna zadeva. Ne? Ja, normalno. Se pravim, tudi večji štadioni so, več se vlaga, boljši igralci in to vse skupaj potegne za sabo. Sigurno, da je to ena taka zanimiva liga, ampak če zdaj jaz primerjam Rusijo pa Nizozemsko, nekako sem se bolj domače počutil v Rusiji. Kolik bi ti zdaj rekel, da bi lahko mi v tem mladinskem nogometu še naredili nek napredek, se pravi v razvoju samih igralcev, kaj bi morali klubi nujno glede samih organizacij, ne vem, trening pogojev spremeniti, glede na to, kar ti opažaš? Sigurno, da je pomembno, da imaš stav, da imaš pomočnika, da imaš, če se da, dva pomočnika. Jaz razmišljam tako, da največji napredek igralec naredi, če dela individualno, a ne? V sklopu treninga individualno, oziroma da dela stvari, ki jih potem na sami tekmi tudi uporablja. Še vedno je preveč teh nekih splošnih treningov, tako sem jaz tudi na začetku delal, kjer nekako treniraš, ampak da bi prav tisto stvar natreniral, je včasih ne. Bi mogoče bolj ta nek individualni pristop vzel, kjer lahko res dejansko igralec napreduje v stvarih, ki jih rabi na tekmi. Ok, če gledamo zdaj najmlajše selekcije, še ni določeno igralno mesto, ampak potem, ko so že malo starejši, kadeti, mladinci, se nekako že to izkristalizira in potem, da res, da je ta nek individualni pristop, kjer bi ti igralci lahko naredili v zelo kratkem času velik napredek. Pa verjetno tudi to, da bi večina trenerjev v teh prvoligaških, kadetskih, mladinskih ekipah je bilo sploh profesionalcev, ne? Da ne bi dopoldne še hodili v službe, pa potem popoldne prehajali na teren. Ja, jaz moram reči, da poznam veliko trenerjev, ki zjutraj delajo, potem pridejo na trening, oddelajo res profesionalno trening in res vsa čast, da, ker to je res, res napor, fizičen napor, mentalni napor, plus doma je družina, tako da res, res to so kar moram imeti res radi nogomet, da se lote tega, pa da v tem ostane. No. Kaj pa se pravi, če bi zdaj rekla, ne vem, za neko idealno ali pa neko normalno delo bi pol en trener potreboval enega ali pa dva pomočnika, verjetno trenere vratarjev, kaj bi jim še ti svetoval, da je tisto, kar lahko dodaja zraven? Zdaj, zdravstvena služba zagotovo. Jaz bi rekel, to, kar imamo mi v reprezentanci, je idealno. Mi smo, v bistvu, jaz sem selektor, moj pomočnik je Marko Roškar, drugi pomočnik Zlatan Ljubljankić. Potem imamo trenerja vratarjev, ne?
In za igrišče, kar se tiče igrišča, smo mi pokriti. Lahko delamo po linijah, ker smo trije, lahko delamo po skupinah, lahko dosti individualno, moštveno se dogovorimo, kdo kjero linijo gleda. Tako da trije so res tiste optimalno, lahko rečem, plus trener vratarjev. Zdaj pa, kar se tiče medicinske službe, pa sigurno fizioterapeut in pa doktor, reprezentanci imamo tudi doktore zraven. Tako da to je neka, bi lahko rekel, v današnjem svetu osnova. Če vi v reprezentanci že uporabljate pol GPS-e pa ostale stvari zraven? Ne. Ne, pa imate trend, imate kaj pritiska, želje, da bi se tudi to začelo uporabljati? Pa kar se mene tiče, niti ne. No. Se pravi, mi imamo dva treninga do tekme, tako da mi moramo igralci, če niso pripravljeni, mi ne moramo zdaj v enem, dveh dneh jih dvigant, tako da ta GPS, ne vem, če bi mi kaj povedal, kaj preveč. Razen za spremljanje v nekem dolgem roku. Ja, mogoče v nekem dolgem roku, da vidimo, kako se igralci razvijajo, ampak za samo tekmo pa ne vidim nekega smisla. Tisti feeling, tisti občutek, ko vidiš igralca, ko ga začutiš, je nekako najbolj pomemben. In tukaj tudi vidim, zdaj sem dal že druge kvalifikacije skozi, sem bil z letniki 2002, smo bili v elite roundu. Zdaj sem bil s to generacijo in tukaj vidim, da je zelo pomembno, da je selektor dolgo skupaj z svojimi igralci, ker jih enostavno jih začuti in tudi ve, na koga malo bolj pritisniti, na koga pohvaliti malo več, kdo je v dobri formi, kdo ni v dobri formi in tukaj moramo biti mi selektori zelo pozorni v danem momentu, da enostavno prepoznamo to, in da postavimo ekipo, ki je res trenutno v najboljši formi, ker zgodilo se je tudi v kvalifikacijah oziroma v elite roundu z letnikom 2002, da so eni igralci prišli ne v najboljšem stanju, ampak si imel še zmeraj v glavi, da se je v prvem krogu kvalifikacije bil pa na visokem nivoju, se bo on to ponovil, ampak na koncu vidiš, da je to vedno novo dokazovanje in tudi mi kot treneri, kot selektori moramo biti pozorni na to, kako igralec gleda in ga probati v čim krajšem možnem obdobju dvigati na višji nivo. Ej, ste jim svetovali zdaj potem, ko so prihajali igralci nazaj, da jih spočijejo nekaj dni, pa da jih mogoče spočijejo naslednjo prvenstveno tekmo? Ne. Jaz nisem za to, da bi nekaj preveč počival, ker to so mladi igralci in zdaj, če mi pogledamo turnir v Gradiški, ki se igra, ne, to je za U15 turnir, ker se igra v sedmih dneh, se igra pet tekem. Ne, in če pogledamo za letniki 2001, mislim, da smo zgubili v finalu in pa 2003 je osvojil, oziroma tudi 2001, mislim, da smo dvakrat osvojili Gradiško. So fantje igrali v sedmih dneh pet tekem. In ko vidiš to, da ko jih nekako prepričaš, da oni to zmorejo, vidiš, da tudi to se da in jaz mislim tudi, da ni treba preč poudarjati, da so utrujeni, da rabijo regeneracijo in jaz tudi v reprezentanci govorim na tak način, da se sploh ne pogovarjamo o utrujenosti, kdo je utrujen enostavno, mi moramo biti ready za naslednjo tekmo. To je pa na nas, trenerih, da igralce čim bolj pripravimo, nočem pa, da se o tem pogovarjamo, pa da preveč o tem razmišljamo, ampak razmišljamo samo o naslednjem nasprotniku. Tako da tukaj se je pokazalo, da je glava zelo pomembna, oziroma da ko je glava prava, da se da marsikaj narediti. Jaz bi sam na tisto prej, ko si rekel, da vi kot delavci v reprezentanci, da zberete tiste igralce, ko so v idealni formi, da je zelo pomembno. Jaz mislim, da je to tisto, kar si ti prej rekel, da je zelo pomembno, da ker si ti toliko časa z njimi, ne, že igralci zelo dobro vedo, kakšne bodo tudi zahteve znotraj igre, ker na koncu tudi mi trenerji ne spreminjamo zahtev v igri od danes na jutri, ampak se nekih principov več ali manj pač vse en držimo. Ne. Koliko pa sodelujete potem, ko prehajajo to, kar si prej omenil? Ne. Zdaj, tvoja generacija bo prešla k naslednjemu, ne,
Kako pa vi potem z selektorji med sabo zelo funkcionirate, pa predajate informacije ali igrate podobno nogomet? Ja, to smo imeli zdaj, jaz, ko sem prišel na zvezo, je bilo to, kako bi rekel, taka povezava, da smo tudi selektori pomagali drug drugemu, ne? In nekako smo imeli isto, ne bom rekel isto, ampak podobno idejo, tako da tudi igralci so nas poznali, ker smo bili kot pomočniki, vlogi pomočnika pri starejših ali mlajših, tako da so nas tudi igralci poznali, tudi ta prehod ni bil tako težek. Ne? Igralci točno živejo, res, kot si omenil, oni živejo, kaj pričakovati v reprezentanci, kakšne so zahteve in te morajo biti res skozi najvišje možne zahteve, ker igralci, ko pridejo iz kluba, normalno je, da vsak ima, trener ima neke svoje zahteve, ima neke svoje detalje, ki so drugačni od mojih in zdaj naloga nas je, da jih v čim krajšem možnem času pripravimo za naš koncept in pa da začnejo igralci sodelovati med sabo, ker vsak prihaja iz svojega kluba za svojo idejo, naša naloga je pa, da nekako najdemo skupno idejo. In normalno je, več treningov delamo skupaj, več tekamo delamo, tudi oni točno vejo, kaj od njih zahtevamo, ampak to je proces, ki se nikoli ne konča in tudi igralci, ki so od samega začetka z mano, še vedno moram jim podarjati neke stvari, ker se stvari pozabljajo in tukaj moramo biti res treneri striktni, moramo biti pozorni, kot sem rekel prej, pozorni, opazovati igralce, da nam ne zaspijo. Kaj bi ti rekel, koliko imamo mi talentov v Sloveniji? Talenta imamo. Imamo talenta, ne bom rekel, da imamo talenta kot neka Hrvaška, ki smo igrali z njimi v U15 oziroma U16 smo igrali z njimi v Medulinu, pa oni v bistvu celo diasporo še pripeljajo to, kar je zanimivo za njih. Se pravi, ta krog reprezentantov res razširijo in zaradi te širine potem tudi je veliko enega talenta. Ne. Zdaj pri nas pa nimamo sigurno to kot Hrvati, rečemo, ampak imamo pa talent in kaj je pomembno pri nas, da še bolj delamo, da bolj kvalitetno delamo, da bolj usmerjeno delamo, da te igralce razvijamo, ker vemo to, sami, da talent tudi, je ena stvar. Če bi te lahko tu noter razkočil, ne, ker to je ravno to, ko si zdaj rekel, ne, da mi moramo še več delati, pa še bolj delati. Ne. Ja. Vprašanje, katera nogometna šola se lahko primerja z Dinamovo nogometno šolo? Tako po selekcioniranju, ko po načinu dela, po vlaganju v te mlade igralce, govorim na evropskem nivoju, ne govorim na nivoju, ne vem, Slovenije v primerjavi z Hrvaško. Ne. A meniš, da vse je ta del, delo in organizacija, ne vem, klubov v mladinskih pogojih, da se bo morala še dvigniti na višji nivo? Dobar, te večji klubi, oni imajo večjo možnost, ker imajo večjo bazo. Ne? In mogoče oni ne rabijo toliko dela, kot mi, ki imamo manjšo bazo. Se pravi, če nas je manj, pomeni, da moramo boljš dela, da ujamemo te večje. Ne? In zato jaz tukaj vidim, da je pomembno delo pri nas, medtem ko te večje države enostavno imajo toliko talenta, da tudi z manj dela lahko naredijo dobro rezultat. Ja, s tem, da vse, dober, Dinamo ima približno tako narejeno, da vse, kar je v radiju 100 km okrog Zagreba, more od talenta prileteti v Dinamo noter, če ni pri njih, je pač v Lokomotivi. Ne? Ampak, ko pa ti gledaš, kako oni delajo, koliko je trenerjev, način dela, strukturirano, od vseh razvoja motoričnih sposobnosti do razumevanja tehnično-taktičnih elementov in vsega ostalega, ne, koliko ljudi noter zraven dela v teh nogometnih šolah, je res zelo malo prepuščeno samemu sebi. Ne. Mi se pa še danes vedno pogovarjamo o tem, da nima veliko mladinskih trenerjev, pa govorimo o tem, da so to že nekateri igralci, ko bodo dopol igrali tudi prvo ligo v dani sezoni ali pa v naslednji sezoni, da nimajo ne kondicijskega, ne pomočnika ali pa še kaj drugega. Ne? Da se dogaja tudi, da ne vem, imajo težave, kolikrat jim bo trener vrtarjev prišel na trening ali pa kaj tajega. Ne? Da tu verjetno še vsem imamo mi veliko prostora za delo, da bi
igralce bolj natrenirali ali pa da bi jim predali več znanja. Ne? Ker ni sam delo delo, ampak je tudi koliko znanja pridobijo. Ja, sej, jaz to tako gledam, da kdorkoli je vlagal v nogometu, kdorkoli je vložil veliko denarja, se vedno obrestoval, vedno je prišel potem tudi rezultata. Tako da ta vložek mora biti, če hočeš imeti rezultat. In ne sme biti vprašanje, a pomočnik ja ali ne. Če hočeš nekaj narediti, pomočnik mora biti, oziroma morate biti dva pomočnika, ker lahko nadzoruješ skupino. En trener z 20 igralci ali pa s 15 je občutno premalo. Ne? Zdaj, če boš pa ti prišparal ta denar, se ti potem tudi ne bo vrnil potem, zato ker ne boš mogel enostavno kvalitetno delo. In to gre eno z drugim. In vedno v nogometu sej, jaz pravim, da je lep primer je Mura. Mura je začela vlagati, je načrtno delala in je prišla do zelo vidnih rezultatov. Tu oni se res lepo širijo in se zelo dobro pripravljajo na vsak naslednji korak, ko ga naredijo. Ne? Zdaj, to zgodbo pa če smo imeli tudi Maruška na podcastu, ne, in je tudi lepo povedal, da igralci ne občutijo razlike, tako občuti se razlika v tem, da se klub širi, ampak da bi se njih obremenjevalo, oni še vedno upravljajo tisto delo, ki so ga v štartu. Vsi vemo pa, da letos, ko igrajo Evropo, ne, da se je verjetno obseg del v klubu pa enormno povečal. Ne, in da je ključno ravno to, da se stvari ne obremenjuje z igralci ali da se jim omogoča idealen suport, da oni ne razmišljajo o drugih stvarih, da se oni fokusirajo ves čas samo na to, da kak se bojo trenirali, pa kako se bojo razvijali skozi igro. Se pa spet pride do tistega, ne? Dor dela dolgoročno, sigurno pride na dolgi rok do pravih rezultatov. Zdaj pa pravim pa, da treneri so pa pod pritiskom, zato ker morajo pokazati rezultati, če ne doseže rezultat, je lahko hitro menjan, in ker treneri ne čutijo te stabilnosti v klubih, da bi lahko dolgoročno ostali v klubu. Ko bo on enkrat začutil, da lahko dolgoročno ostane v klubu, potem bo tudi lahko bolj umirjeno delo in bolj kvalitetno. Zdaj, če še govorimo o teh talentih, samo eno zadevo. Ali imaš ti mnenje, glede na to, da ti v reprezentanci imaš talentirane igralce ali pa tiste, ki so najboljši v državi, ne? Koliko se njih obremenjuje z strani menedžerjev, z strani tega, da bi morali čim hitreje iti igrati v tujino, ker zdaj bi se potem navezal na tisto, kjer smo videli zelo na začetku bila, ne, ko si ti rekel, zame je bila tujina prehiter. Ne bom rekel, da je bilo prehitro. V nekak pravih letih sem šel, ampak nisem bil jaz kot osebnost, ja nisem bil zreva. No sej. Ampak je prav, da sem šel, zato da sem občutil to in potem sem lahko skozi ta proces sem pa tudi lahko zrastel. Sam je pri nas en velik igralcev, ki grejo zelo hitro, ampak se potem vračajo tako razočarani in ne morajo se še enkrat pobrati. Prav tako, da se pravi, niso sposobni ponoviti tistega nivoja, ki so ga že enkrat v slovenski ligi recimo dajali ali pa kazali. Zdaj, ti si pač primer, ko si šel ven, eno leto ali pol sezone so te posodili nazaj in si ti vseeno se razvil in naredil super karjero. Ne? Se pa vsem prevečkrat dogaja to, da grejo igralci v tujino, ker to smo tudi že parkrat govorili, ne? In se jih ne pripravi, kaj se jim bo zgodilo, ko pridejo enkrat ven, da si tujec, da se pričakuje več od tebe, da ne bo mame, pa ne vem, punce, pa še koga drugega, da si lahko v nekem, ne vem, da ne rečem, v zelo tujem okolju, kjer je vse drugače, od hrane do, ne vem, tudi Tavares je rekel, ne, da ko je šel prvič na Cipr, ne, iz Brazilije, da je klical ženo, da ne, se pravi, kasneje potem bila žena, ne prije, da mu bo kuhala, ker bo umrl, ker nima kaj za jest. Ne. Na takšen način. Ne. Koliko ti gledaš tudi te svoje talentirane igralce ali pa v reprezentancah na splošno, sej vemo, na največ ogledal menedžerjev so na reprezentančnih tekmah. Tam, ko priješ na tekmo, vidiš ponavadi starše, pa še kaj prijatelo, ne, in potem vse ostalo so pa menedžeri. Tako da vse, kar je nad 40 ljudi, so menedžeri. Koliko jih vi pripravljate tudi na te stvari? Ne vem, pač zdaj, noter, se pravi, v tvojemu timu ste
tisti, ki ste naredili dobre karijere v tujini, pa ste jih tudi preživeli vse te pritiske. Ne? Koliko se jih pripravlja tudi na te stvari, ali pa meniš, da bi morali, ne vem, v klubih več delati, pa jih pripravljati na te zadeve? Ja, mi jih težko pripravimo nekaj preveč v tako kratkem času. Ne. Mi jim lahko samo pokažemo, oziroma sami lahko prijo do spoznanja, kakšni so nasprotniki, kakšna je konkurenca, da morajo še več delati, da bojo lahko tudi oni tok dobri, da bojo lahko na takem nivoju. Jaz mislim, da te naši igralci niso pripravljeni na konkurenco v tujini, zato ker enostavno mi je bilo tukaj prelahko vse skupaj. Te boljši, govorimo za te boljši igralce, prelahko so prihajali do nekih stvari, prelahko so prihajali do pogodb in niso navajeni, da ko je malo teže neka stvar, ko je konkurenca, ko ne igra, niso navajeni, da potrpijo v tem trenutku in da grejo čez sebe. Ne? In mogoče bi bilo dobro, ja, te naše igralce pripravljati predvsem na to. Ko pride konkurenca, ko ne igram, aha, zdaj ne bom užaljen, pa iskal razloge, kdo je kriv, ampak bom pogledal sebe in bom prišel iz te situacije še močnejši. To je zdaj tista prava stvar. In na to jih moramo pripravljati. Zdaj, jaz tudi opažam, da ko fanti odigrajo reprezentančne tekme in se potem vrnejo v klube, odigrajo prvenstvo in jih opozarjam, da tudi če igrate proti slabšej ekipi, ti si reprezentant, od tebe se vedno zahteva maksimum in delaj v obe smeri za to, da boš pripravljen spet na ta nivo, ne da izbiraš tekme, daj bi malo manj, daj bi malo več. Vedno moraš biti top, moraš biti na nivoju, da lahko potem tudi enkrat, ko prideš v tujino, da boš ti na to pripravljen. Ne? Ker ne moreš ti eno tekmo dobro igrati, pa potem tri slabo v tujini, ker enostavno boš na klop. Tukaj pa lahko v klubu se to lahko zgodi, ker je v bistvu to so najboljši igralci v klubih. Ne? In se strinjam, da treba na tem sigurno delati, je pa mogoče lažje to v klubu delajo, ker so vsakodnevno so z temi igralci in jih probajo nekako pripraviti na to, kaj jih čaka v tujini. Po mojih izkušnjah tudi, ne, tisti igralci, ki sem jih jaz treniral, pa so imeli možnost potem igranja tujine, ne, pa se pač pogovarja z njimi. Ne. Zelo težko si predstavljajo, kaj to pomeni. Ne. Tudi Zanči Korun je rekel, ne, pa je šel pri 27 na Poljsko, ne, rekel, ok, ampak ko priješ ti enkrat gor in ko ti vidiš, da je to vse drugače, ne? Vse mi smo Slovani, ne? Ampak vse je drugače. Vsi način komuniciranja, hrane, ne vem. Rekel, še pol tist, kar se v Sloveniji res ne dogaja, ko vsi pravijo, ne, da nismo ti fanatiki, navijaški, da bi pač pri nas kdorkoli je lahko gre praktično kamorkoli na kavo, pa ga ljudje bojo pustili primer. Ne. Rekel, tam še v trgovino greš, pa kupiš, ne vem, rekel, žemlje zjutraj, pa me je ona ta stara, ko je prodajalka bila nadrla, kak smo v prejšnjem dan igrali, rečemo slabo, ne, kak smo zgubili. Ja. Rekel, tako da tudi na te stvari, da se je zelo, zelo pomembno pripraviti ali pa da bi bilo dober, če bi nekdo... Ja, sam jaz lahko iz svojega primera povem, ne, Mi lahko igralcem razlagamo, kaj jih čaka, kako bo, ampak na koncu, dokaj sam ne občutiš, ne verjameš. Ne. Ja. In jaz tudi rečem zase, jaz sem bil v Celju, ne vem, do 22. 23. leta, sem šel v Rusijo in lahko rečem, da sem šele tam postal profesionalc. Prvič. A ne, zakaj? Zato, ker se prvič soočil res s pravo konkurenco, ti vidiš, da so te igralci na takem nivoju, in enostavno vidiš, da moraš delati več oziroma nekaj drugače, da boš ti konkurenčen. In skozi to razmišljanje ti postajaš potem tudi bolj profesionalen, razmišljaš o prehrani, razmišljaš o dodatnem treningu, razmišljaš o počitku in tako naprej. In tukaj ti potem narediš ta preskok, ko ti to sam občutiš. Ko te nekdo to razlaga, to isto kot otroci doma, ko mu nekaj razlagaš, to pa to se bo zgodilo, če ne bo, ne vem, reče, če se ne boš učil, boš dobil slabo oceno. Dokler on sam ne začuti tega, bo dobil slabo oceno, on tebi ne verjame. Tako da je pomembna ta izkušnja res, da prideš ven in da potem tukaj
narediš korak naprej. Ne? In zato to, kar smo prej govorili, eni mladi igralci naredijo korak naprej, eni pa enostavno ne morejo. To je za njih preveč, to je za njih preveliko breme in se vdajo v sodo in se vrnejo nazaj in kakšne nehajo, kakšne ostanejo na tem slovenskem nivoju in to je to. No, glavne, ni lahko iti v tujino, pa upam, da bomo še koga imeli, ko bo pač nam zadevo tako konkretno predstavo. Reci mi, kje se vidiš v prihodnosti? Zdaj si probal si mladinske selekcije, vse članske kot pomočnik, se vidiš v neki zgodbi Dušana Kosiča, iti na člane ali ti je želja kaj drugega? Ja, prvi osnovni cilj je, da probamo priti na, oziroma da pridemo na Evropsko prvenstvo, ne, v Izrael. To je zdaj prvi tak kratkoročni cilj. Ne. Zdaj pa dolgoročni cilj pa sigurno, da bi rad delal v članskem nogometu in pa rad bi delal v tujini. No. Tako da to je nekak moj cilj. Se pravi, te zanima bolj klubska raven kot pa reprezentančna raven? Ne, zaenkrat sem tukaj zadovoljen. In kakor sem rekel, rad bi s temi fanti prišel do uspeha, normalno pa v neki prihodnosti pa bi rad bi vsakodnevno to delo, kjer bi res lahko sam kot trener še bolj napredoval in občutil res ta klubski nogomet, ker vsem mislim, da je šlo že toliko let skozi, da sem pripravljen na ta izziv. Se pravi, da imaš tisti občutek, da je res totalno tvoj vpliv, ker si praktično vsak trening odgovoren ti in potem tudi za vikend za tekmo. Ne? Ja, zato ker v reprezentanci pokličeš igralce, če ti do ni všeč, ga drugič ne pokličeš. Ne? In pride drugi. V klubu pa tega ne moš narediti, tako da moraš znati, med temi igralci, ki jih imaš, moraš znati skomunicirati, moraš prave poteze vleči, ker trenerska, kot smo že na začetku rekli, je kar težka, ker ti moraš na dnevni bazi tok in tok odločitev sprejeti in tukaj potem ti vidiš, do kjerega nivoja si prišel, kaj moraš še postoriti in na konc je rezultat tisti, ki ti pokaže potem, kje si trenutno, kje se nahajaš. Ja, sam pa si ti v sanskem trenerskem poklicu, če tak rečeš, ne? Ker ti si v poziciji, kjer se prvo igralci menjujejo in šele pol trenerje. Ne? Ko boš v klub pršel, se vedno prvo trener zamenja, potem se šele razmišljajo igralci. Dobro, se to je normalno, da je se ne reče za ston, da trenerji so bivši, pa bojo bivši. To je nekaj normalnega, ampak je pa pomembno, da kjerkoli si, da poštiš pečat, da ekipa ima nek svoj podpis, da se vidi, da ekipa točno ve, kaj v točno določenem trenutku dela in to je potem tep kot trenerju veselje, da imaš nek podpis in da tudi ljudje zunaj, ko opazujejo, da vidijo premike na bolje oziroma da vidijo tudi pozitivne rezultate, ker danes lahko se mi pogovarjamo, ne vem, ure in ure, o lepem nogometu, na kakšen način igrati, ampak če pogledamo, rezultat je zelo pomemben. In da dosežeš dober rezultat, obenem pa še lepo igraš, to je normalno želja vsakega trenerja, je pa tudi kvaliteta trenerja, da prepozna, kaj v tem trenutku lahko njegova ekipa igra. In to prepoznati in doseči rezultat pomeni, da si kot trener uspel. Imaš kajga posebej trenerja, ki ga intenzivno spremljaš, način njegovega dela, da ti je kdo tako, da rečemo vzornik ali imaš celo kajega mentorja takšnega, ko imaš možnost z njim delati? Ne, kot samega trenerja, da bi zdaj imel za vzornika, ne, ampak rad pa pogledam te tekme, kjer je res dinamično nogometno, to imam jaz sred, da je dinamično, da ni posest sam zaradi posesti, da je usmerjena posest, da v defenzivi vsi delajo igralci, 11 igralcev, da dela in da se res vidi ekipa, da skupaj sodeluje na vseh delih igrišča. To je mene, kar veseli in pa, da je ekipa tudi, če na koncu
zgubi kakšno tekmo, da je, da je dala vse od sebe, da vidiš, da, da so se fante trudili in, in to tep kot trenerju je lahko en velik lahko rečem plus. Zdaj pa, kar se pa tiče ekip, ki jih spremljam, rad pogledam tako nemško ligo kot Premier ligo, ker so najboljši. Moram reči, tudi serija se zelo, zelo popravila, kar se tiče usmerjenosti, so bolj, niso več toliko defenzivno naravnani. Tako da to so lige, ki, ki so zelo zanimive in pa vedno, vedno kaj novega vidiš, tudi poskušam te določene akcije izrezati, tako da imam tudi nabor teh video, da lahko tudi fantom v reprezentanci predstavim, ker mi, mi v reprezentanci v bistvu kažemo tako svoje izsečke, kot izsečke najboljše ekipa. Ne? In potem damo tudi neko primerjavo, ko vidijo, da neke stvari, ko, ko dobro delajo, nekak v primerjavi tudi vidimo z najboljšimi klubi, ko delajo neke stvari, da, da so tudi oni možni take stvari delati. In, in tukaj oni dobijo neko potrditev, da smo na, da smo na pravi poti in, in normalno je, je to delo, ki se, ki se nikoli ne konča. Vedno pridejo novi igralci, pa vedno pridejo novi trenerji, ne? Ja. Ok. Mislim, da počasi gremo v, v sodnika v podaljšek, da rečem, kaj je osnovno, kar ti svetuješ svojim igralcem ali pa kar bi svetoval zdaj vsem mladim igralcem, ki bojo lahko lepo poslušali? Osnovno je to, da, da talent ni vse, da je talent je super, da ga imaš, ampak ko ga boš pravilno razvijal, boš tudi nekaj naredil tega. Načno je ta, tudi ta ponižnost pri igralcih, da, da ne vzletijo, ko, ko eno dobro tekmo odigrajo, pa par dobrih tekem, ampak da vejo, da vsaka naslednja tekma je spet novo dokazovanje, vsak naslednji trening je novo dokazovanje. In, in tukaj posebej, ko pogledamo zdaj v današnjem svetu, koliko je tekem, vsak treh dan se igrajo tekme, ljudje pozabijo, kaj je bilo en dan, dva, tri dni nazaj in enostavno se moraš, se moraš vedno dokazovati. Šport je tak, gladiatorski lahko rečemo. Ne? Kdor ni pripravljen na to, kdor ni pripravljen potrpeti, ko je težko, da pride iz te situacije močnejši, bo tudi težko potem uspel. Tako da vedno je pa pomembno, da, da razmišljajo pozitivno, da se hrabrijo, ampak spet ne tisto, jaz sem najboljši, pa lahko delam, kar hočem, ampak da si reče, sem dober, ampak moram to, kar me je pripeljalo do tega, da sem dober, moram še naprej izvajati in, in, in probati jeti še više. Kaj bi pa trenerjem svetoval, glede mladinskega nogometa, kam se ne usmerijo bolj v tehniko, v taktiko, v kondicijsko pripravo, v, v komunikacijo z igralci? Jaz bi rekel, da je tehnika je osnova. No. Tehnika je osnova in če nimaš ti osnovne tehnike, imaš probleme potem na vseh področjih. Ne. Ker lahko imaš neko kondicijo, pa če ti vsak pas na robe podaš, a ne, boš zaston neko pretekl. Ne. Če nimaš predvidevanja v igri, boš isto zaston tekel, boš prepoznal situacijo, spet ne pomaga neka hitrost, ker opažam tudi velik hitrih igralcev, so v mlajših selekcijah vse s hitrostjo ne, nekak nadoknadel, pa potem pridejo malo više selekcije, kjer pa že so tudi drugi igralci hitrejši in nimajo pravega tajminga, da, da potem to res svojo hitrost pokaže, ampak zna se zgoditi, da je igralc, ki je zelo hiter, pride na tekmo, pa ne opaziš, da je hiter, ne, zato ker, ker ni delal vse v pravem tajmingu, tako da nogomet je res kompleksna igra, kjer, kjer so vsi dejavniki pomembni, ampak jaz zagovarjam tehniko, ampak spet govorimo, ker smo se že prej pogovarjali, ne tehniko na mestu, ampak v igri. V najvišji hitrosti, ampak tehniko, kjer je nasprotnik, kjer je ovira, kjer moraš v res hitro razmišljati in pa hitro reagirati. Kaj je tvoj naslednji projekt glede izobraževanja, kjer boš svoje sebe naredil še boljšega trenerja? Dobro, jaz se izobražujem vsak dan. Gledam tekme, probam biti vsak dan boljši. Zdaj, tudi, če pogledam našega bivšega
direktorja reprezentanc Milan Niklović, on je že dolgo v nogometu, ampak še vedno gleda tekme, še vedno je strasten v teh in to je tista prava strast do nogometa, se pravi, da nikoli ne smemo zaspati, ampak vedno treba razmišljati, kaj še izboljšati. Tudi Zlatan Ljubljankić mi je isto rekel za trenerja Petroviča, ki deluje na Japonskem zelo uspešno, isto je rekel, da nenehno gleda tekme, tako da te tekme, gledanje tekem ti da res velik, ker vedno vidiš kakšno novo situacijo oziroma rešitev, kako bi lahko ti to rešil boljše. Hodiš tudi gledat treninge drugih trenerjev? Kako? Hodiš tudi gledat treninge drugih trenerjev, ker zdaj jaz vem, da v teh pripravljalnih obdobjah, ko v Avstrijo prihajam poleti zelo velik kvalitetnih ekip, tudi Španije pa z otoka, ne, da pač in tako Verdenik kot Miklavič sta zelo veliko hodila v Avstrijo gledati tekme in jih snemala in mislim, ekipe gledati, kako trenirajo in analizirala te neke cikle, ki so jih upravljali gor, ne. Ja, jaz rad pogledam treninge, ali to na najnižjem nivoju, ali na najvišjem in tudi sem jaz hodil v Avstrijo, tudi sem gledal, ne vem, Leverkusen, pa sem v Mönchengladbachu gledal tudi Champions League U19, ki se igral tako mlajše kot starejše, tako da ogromno enih tekem v živo in pa doma in to, kar sem prej rekel, da to je tak posel, kjer ne smeš zaspati, enostavno se moraš razvijati in ker vedno neke nove stvari prihajajo, moraš biti na tekočem, zato ker moraš biti pripravljen, ko pride tista, rečemo, res prava ponudba iz kakšnega res dobrega kluba, ti, ko prideš tja, moraš biti že pripravljen. Ni časa za učenje, ni časa, da boš malo probal, ampak moraš biti že pripravljen na to. Kam pa misliš, da bo šel v fuzbal zdaj? Mislim, nogomet, v kjero smer se bo najbolj razvijal? Zdaj vidimo, da količina teka nekoliko upada, ne? Pa količina hitrega teka se nekoli dviguje. Kaj pa misliš, kje bo pa znotraj taktike se obrnil? Ja, vidimo, da je skozi bolj dinamično se skupaj. Ne? Se pa tudi tiščejo igralci, ki lahko rešujejo zadeve ena na ena, ne? Ki lahko preigrajo, ker tega je vedno manj, ne? Ker vsi se zelo dobro branijo, ampak na tem top nivoju se išče igralci, ki bojo delali razliko, kot naprimer naš Jojo Iličić, ki ima tisto neko potezo več, ki vidi neko rešitev in ki dela razliko. Ne. Taki igralci se vedno iščejo. Vidimo pa danes v svetu, da tudi jaz gledam te rezultate mlajših selekcij U17, zdaj kvalifikacije, vse ekipe tudi na papirju, slabše reprezentance, manjše reprezentance, vsi se znajo dobro braniti, vsi so disciplinirani in te boljše reprezentance iščejo način, kako prebiti ta zid. Tako da vsi danes, lahko rečem, igrajo nogomet, vsi imajo v pogledu to, kako se trenira, kako se dela in v kjero smer bo pa šlo, pa ne vem, jaz vidim tukaj, da na postavljeno obrambo moraš imeti res ekstra kvaliteto. V bistvu je najlažji gol dati, ko žogo odozameš nasprotniku, ko je nasprotnik odprt, takrat je nekako izkoristiš to, ne, njihovo nepostavljenost in na ta način daš gol. Tako da tudi vidim, da velik ekip zdaj teh tudi najboljših deluje na ta način, že visoko pritiskajo za to, da izkoristijo nepripravljenost nasprotnika. Meni se je tako že zazdel v enem trenutku, da bomo šli proti rokometni tekmi, ne, da bo izgledalo tako, ko bomo se bomo vsi branili na 25 metrov od gola, pa postavili to consko branje, ne, in potem poskušali z nekimi dosti hitrimi prehodi prehajati v nasprotnikovo polovico. S tem, da zdaj ravno smo imeli tudi na zvezi eno debato, da je zelo v teh prvi fazi po zgubljeni žogi ali pa če je le možno, se zelo visoko pritiska nasprotnika. Ne? Če te pa slučajno izigra, pa
spravil žogo v to drugo cono, ne, potem smo pa kar naenkrat vsi za žogi pa pred svojim golom. Ne. In da je ta dinamika, predvsem v teh prehodih, po osvojeni pa po zgubljeni žogi, ključna in da bomo verjetno tudi mi morali več poudarka dati v teh fazah igre. No. Ja, jaz sem tudi pri svoji ekipi opazil. Bolj smo mi bliže golu, se branimo, večje težave imamo. Ne? Zato, ker nasprotnik, če je individualno dober, če pregra enega našega igralca, se potem takoj ustvari nek prostor in nasprotnik bliže golu. In pa tudi, ko vzamemo žogo, smo zelo daleč od nasprotnega gola. Tako da smo se tudi odločili, da zelo visoko že stojimo, da probamo žogo nasprotniku vzeti zelo visoko, ker tudi te dolge žoge, potem, če jih da nasprotnik čez našo zadnjo linijo, te so predvidljive in to se da lepo reševati. Ne? In predvsem lahko rečem, da tudi ta rezultat zdaj v teh kvalifikacijah smo imeli, je bil baziran na tem, da smo bili zelo organizirani v defenzivi, ker tudi jaz igralcem poudarjam, ne? Ko bomo mi dobro, posebej napadalcem, ko bomo mi dobro delali defenzivo, bomo potem tudi imeli več priložnosti za proti naprej, ker ne moreš pričakovati, da boš vsak napad kontinuirano napadal, ker vemo, da kontinuirano je vsem teže prije do zaključka, kot pa po oduzeti žogi. In to je bil nekak naš moto in zaenkrat nam to dobro uspelo. Rade smo kaj pozabila povedati, glede tistega, kar smo si zadala. Ne vem, tem je dost. Okay. Malo smo predstavljali to reprezentančni nivo, pa malo delo v reprezentanci, malo smo se dotaknili malo naših mlajših lik, pa težav, ki jih imajo trenerji, zato, ko se bo pritiskamo rezultata. V glavnem tudi teh težav, kar se tiče igralcev, pa tujina, pa kako iti v tujino. In da jih je zelo težko pripraviti, kako biti tujec in živeti kot tujec nekje pod pritiskom. Mi dva vema, da te mama veliko, tako da jaz upam, da te še kdaj dobim v oddajo. Želim ti res, da imate dobro pripravo na Elite Round, pa da nam uspe priti res na Euro, bi to pomenilo tudi za cel rating NZS-ja. To je zelo veliko. Škoda, da pač je A reprezentanca malo pokiksela, ne? Ampak hiter bojo nove kvalifikacije, pa upam, da bojo tudi tam, da se bo kaj spremenil. Tako da, hvala ti za tvoj čas. Hvala tebi. Ja, jaz tudi upam, da bomo tudi dobro se izkazali v tem Elite Roundu in pa normalno, da hočemo prijeti na Evropsko prvenstvo in dobro zastopati Slovenijo. Da si narediš dober rating na Evropskem prvenstvu, pa da pol dobiš ene orange člane, ne? Da v šlah se razvijal naprej. Ok, dobro, pol bomo zaključili. Odpiskali smo konec današnje epizode podcasta iz Centra v gol. Celotna ekipa oddaje iz Centra v gol se vam za vaš čas iskreno zahvaljuje. Upam, da uživate v pogovorih in spoznavate nogomet ne le v zmagah in porazih. Vabimo vas k poslušanju vseh oddaj, ki so dostopne na Spotify, Deezerju, Google Castu, Apple Podcastu, TuneInu, YouTubeu in še kje. Lahko pa pobrskate po svoje najljubši aplikaciji oziroma platformi, ki jih pa še sproti dodajamo. Če se vam oddaja všeč, vas vabimo, da nasledite in všečkate, saj s tem pripomorete k še kakovostnejšim vsebinam. In seveda, spremljate nas še naprej na Facebooku in Instagramu, kjer redno objavljamo izseke, novice in napovednike naslednjih gostov. Veseli bomo tudi vseh delitev oddaj in vabim vas, da pod oddaje oddate komentarje in nam s povratnimi informacijami še pomagate, da bo oddaja še boljša. Hvala in se slišimo naslednji petek, uživajte še naprej in lepo zdrav vsem.